Iz današnjega dela državnega sveta na 43. redni seji bi spostavil morda tri točke. Prvič, obravnavo zaključkov posveta o nakupih lastninski pravici in posesti tujcev na nepremičninah v Republiki Sloveniji. Zadeva je bila zelo kompleksno, večplastno obdelana. Glavno sporočilo obravnave je, da problematika zasluži trajno, sistematično delo in državotvorno odnos tudi za zaščito nacionalnih interesov državljanov Republike Slovenije ob seveda spoštovanju tudi vključenosti Slovenije v Evropsko unijo. In posebej so državni svetniki izpostavili potrebo potem, da se bolj sistematično tudi zasleduje obveznosti, dolžnosti lastnikov, konkretno kmetijskih in še posebej gozdnih površin, kjer lastnina sama še ne odvezuje odgovorne rabe skladno z razvojno politiko Republike Slovenije. Druga točka, ki bi jo izpostavil iz današnje obravnave, je sprejem pobude za ustavno presojo vseh zakonov sprejetih v obdobju razpuščenega državnega zbora. Gre za nujno razčiščenje, ki ga pričakujejo državni svetniki od ustavnega sodišča, kajti veljavna ustava Republike Slovenije ne opredeljuje posebnega stanja, ko pride do razpustitve državnega zbora. No, v konkretnem primeru je državni zbor v obdobju razpuščenega delovanja sprejel 5 zakonov ponovno glede na predhodno sprejete vete državnega sveta. Zato je na tem področju predvsem potrebno strani ustavnega sodišča zapolniti pravno praznino. No in tretja zadeva je bila obravnavana pobuda za spremembo ustave, ki pa strani državnih svetnikov ni bila sprejeta, ker je bila večinska ocena, sicer rahla večina, da tudi tako dobronamerne spremembe, kot so poskusi učinkovitejšega dela in izvolitve vlade, ne morejo biti sprejeti odvojeno od premišljene poglobljene razprave in da je ustavo Republike Slovenije potrebno spreminjati z veliko mero odgovornosti in preudarnosti.